Наборато ла нам набо. Jezus Maria. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest days. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogi. Že smo se zbudili zjutraj, jaz smo se zbudila Liamček še panča. Liama ni tu med nami. Mijama pa zdaj en kavico vdarla, pa je to to. Bomo pa videli, kaj bo dan prenesel. Okay, naproti novemu dnevu. Ejte, do se pa zdaj zbudo, kjeri frajer. Pa žikr, jej zdravo, klobase pa murke. Zelo, zelo, zelo dobro, ne pa kluheca. To je, vse imam rad, to vam je se rad. Atje boš dal? Wow, Atje taki reper. Kolijam. Njomi, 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 perotničke. Da bomo se napapali, bomo šli počasi spet na plažo. Je tak sano, Sanjula. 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 Tako je to. Liam, jel... Pridni fantek, pride gor, pa bomo papali. Pa smo spet v Zrčah na plaži. Vroče, pa vroče, ko hodicek, ne? Lego ga palma je tu. Malo veterčka paša je bil tu. Pa se bomo ščofali do konca, lajtele tako ludje. Danes smo še tu. Na Pagi, pa pa šibamo na Rab. Se še boš zdaj naužil tudi Zrč malo, el? Važno, da ti imaš kekse svoje, pa je to to. Kaj Liam dela? Liam čofota v vodici, mami je pa tudi tamle v vodici. Pa muzika v zadnji seka. A ti pa ne more iti na parti, ko bi takrat šal, pa ne more iti. Vrži, vrži, vrži. Še, ja, tak. Tak, tak. Le, kak imaš nogico nad zakopano, le? Kak imaš nogo nad zakopano? Ni več. Ni več nogice, le, ni več nogice. Pod vodo je šla, zakopano je. Ni. Le, kaki kit je pri tono, tule sem. Ta vulki kit. Ta pa nasedli kit. Na morju plava kit. Uz vode ti si ta pravi kit, ja. Vuuu, mi smo zdaj prišli domov iz plaže. Mo se fajn nakopali, fajn načufali, je tak Liamček. Je bilo fajn, jel? Jej, je bilo, zdaj pa mi bomo lepo počasi začeli pospravljati, ker končujemo... Ja, ker končujemo morje. Tu na Pagu, končujemo morje tu na Pagu in se selimo na Rab, otok Rab. Pa gremo še tja na morje. Kiki Family zdajle pakira, pospravlja, mi bomo zdajle šli počasi, zapustili bomo toti apartma, dosti je bilo. Gremo na trajekte, ca ne na ladico, Liam, boš na ladici, boš gledala lahko vodico, kak pluje. Kak ladica pluje. Papa Pag, Liam, reči papa Pag. Papa. Reči papa. Pomagaj. Tak, šume. Pa se vidimo drugo leto, verjetno mogoče na Pagu. Zdaj pa šibamo na Rab dalje, uživat naslednji 5 dni. Gremo mi na trajekteca. Jej, čeprav smo pogotovili, da imamo premal kun. Še 2 evra sem zapravil zelo za šebo, da so mi umili. Pa ko ste nori. 2 evra tu računa, da šebo umijejo, vse ne. Za dobrodelnost je bilo tako, ne. Če se baba postavila tule pa čakala, če bom dal kaj, ali ne. Ti pa valjda na Ameriko mrš stran. Manko. Laj, kak je vozli so tu, ha? Vidiš, kak je veliki vozli. Daj, še ribice so v vode. Wow, samo tu jih je pa veliko rib. Ja. In to velikih. Wow. Kaj se premikamo? Hm? Vidiš ribice pa vodico, ne? Tam pa stric plava, ja. Ja, ja. Zdaj smo tu na Rabu, tu je Nikica, sestra od Sanje. Nisi rekla, da bi rada bila v vlogi? Ne. Zdaj bomo pa šibali v mesto, bomo kupili neke stvari, ne, ko nam manjkajo. To se Liam da papa in gremo. To je, ne vem, če ste ga že videli, to je od Sanje Ati, ne. Od Sanje sestrica. Od Sanje pa mami, evo. Tam Sanja, to že tako poznate. Tako da teba zdaj šibamo malo v mestek, pa bo to. Uživamo zdaj tule ob vodici. Oni so pa šli pir kupit, ne?
Zdaj se bomo malo odžejali, bomo pa šli dalje. Zdaj, zdaj smo te pivčeka dobili, ne? Zdaj bomo pa te spili. Na kriperček. Nisi dolgo nalaži. Tau je tau. Rab mesto. Snemam. Lučki, koliko češ? Lepa balono, tudi to, to če valijam tole zagleda, bo cel tisti piskar niso za seboj. In smo prišli, kam smo prišli? Do konca mesta. To je pa fertik vsega. Lijamček, kaj delaš? Uživaš na polno. Poglejte, za kam so me zvlekli. Tudi pohodniki. Gorto na vrh gore. Kuma hudim. Žule sem tako dolbo, da se tle še več ne pomagajo. Moti se mi pa tudi tako, da bom zelo tudi leta zleta. Skoraj smo gor na konci. Nevihta prije. Odneslo nas bo počasi. Nam boratola nam nabo. Jezus Marija. Gled je pa tudi tako. Wow. Dješno se dolbo. Jež nas je dolbo, šibamo nazaj, po skalovjah, strele sejkajo. Mokri smo, jež nas je dolbo, strele so sejkale, takle meter zran nas. Evo, tule še en pupček, tule mukar celi. Bli smo pa tamle gor, tamle gor smo bili v špici. Strele sejkale, tak da joj. Sem kuj fliknil telefon tam not. Ruzok pa je to. Baby shark, ki si Liamček? Plavaš, kdo ti je pa to posodo? Plavalo ga bo in ga Liama ne bo več. Iii, brum, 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 buuu. Gizi lepi, iii. Mi smo se nauživali na morji pri dede in pa babici, ne? Smo bili na obiski, ja. Smo uživali še tam 5 dodatnih dni, ampak nismo ogromno snemali. Bolj na off dneve smo si dali zakaj. Nisem mogel tam urejati vlogov, ni bilo interneta, te pa se vete, kak je to, smo se odločili. Da bomo izklopili telefone, izklopili elektroniko, pa bomo uživali lepo na more, kar je ful pasalo to tih 5 dni. Zdaj pa te mi šibamo na trajekt v neuri, spet nekaj je neuri, danes, današnji dan je cel v neuri. Prej so nas skor strele dobile, so nas skor pobile tam gor na gori. Tako gremo, holy shit, kak je jadro linija šidu, če še ne bi smela biti. Trajekti smo se zgužvali, leta to. Za nas bojo pa dostavili. Na celino nas bojo vargli, vom pa bomo plavali bolj. Naze. Jel? Tak je bilo fajn na dopusti. Bomo šli še naze. Bomo šli. Bomo premisli, bomo tam skučili. Bomo plavali naze. Vsem tulijo alarmi. Če čujete. Če čujete, slučajno. Ani 3 avti so se že zgali. Ker je razburkano, mora tudi nas pa duh, nas nabija, ne? Zdaj tisti, kjer imajo pač alarme v avtoh prežgano, malo nabija avto levo. Evo, spet. Z trajekta prijemo dol v neko neurje. To se čist nič ne vidi. Ne mor se hitrej pera. Holika molika, kaka neurja, co danes? Plavali bomo nazaj do trajekta, Sanja, dobesedno. Po avtocisti se vozimo še aset. In Kiki Family je doma. Prišli smo nazaj domov. Kak fajn pa še biti tudi doma. Po dolgem cajti, zdaj po 10 dnevah dopusta, tudi fajn se vrne domov. Liamčka zelo damo spat, pa se jutri vidimo, jutri zjutraj, ko ga zbudimo. Tak da, 3, 2, 1. Dobro jutro, a ti bo piper nesel. Pridi, krema tja. Pridi. Hito jim ljubčka pošli gledalcem. Reči, doma smo se zbudili, jej. A ti? A ti, ja? Nogiča, bubana, ne? Tukaj je hodil na mori, da je krv zlorabil svoje noge. Evo, ko smo že pri Kiki, kikifamily.shop, kikifamily.shop, vse je kikifamily, kikifamily.shop, tam dobite najboljše izdelke na celem svetu, je tak? Ja, dobro jutro, pridi zdaj, gremo pit, gremo zdaj pit, pridi, gremo. Zdaj si bomo pa mi prevožili en lepi zajterček,
Kiki Family, šalček, škodilič, bomo pili kavičo, pa ati pa mami si bo ta pa privošla nutelo, vse vidite, ko je vse na mizi. V glavnem, lačni smo, dolga pot je bila za nami. Hvala, da ste gledali naš vlog, naročite se na naš kanal. Liamček, ljubčka jim daj, ljubčka pošljite Liamčko. Mua. Tu je mami še. Tu je še mami. In tu je še mami. Tako da, hvala, da ste gledali, res, naročite se na naš kanal. Več videov še bo prišlo. Se vidimo. Do te cajt pa, uživajte. In ne pozabiti kikifamily.shop. In vidimo se. Čau. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Cause when it's all over, the love that you give.